Na koncu vam bom še predstavil, kako smo v našem zgodovinskem arhivu v Celje digitalizirali zbirko fotografskih negativov, ki jih je ustvaril fotograf in novinar Milan Božič, ki je v začetku deloval kot novinar v Slovenskem poročevalcu, zadnja 30 letja svoje kariere pa je bil novinar pri Radiu Celje in pri predhodniku današnjega lokalnega celjskega časopisa Novega tednika. Po koncu svoje kariere je večino svojih negativov predal v zgodovinski arhiv Celje, nekje v letih 1987. Majhen delčič je pa predal tudi v Muzej novejše zgodovine Celje, kjer se še danes hrani. Predal je tudi seznam, ki ga je vodil glede teh svojih negativov, ki jih je ustvaril v dobrih 30 letih. Ta seznam je deloma popoln, opisuje letnico nastanka, kraj nastanka, dogodek, osebo, pač karkoli je bilo posneto. Nekateri deli tega seznama pa so povsem nepopolni, so nepopolni ali so pa povsem neznani posnetki upoštevani. V zgodovinski arhiv je tako prišla obsežna zbirka, ki je nekakšna mini kapsula prostora, časa, je opis, slikovni opis nekega časa dobrih 30 let na celjskem, na širšem celjskem območju, pa zajeti so tudi predeli izven njega, recimo nekaj Ljubljane ali drugih krajev. Kot sem že rekel, na filmski traki je ujel podobe krajev, pokrajine, različnih prireditev, dogodkov, objektov, političnih forumov, če uporabim tedanji izraz. Zajel je množico posameznikov od pismo nož do pekov, do železničarjev, do zadružnikov, brigadirjev, postreščkov, narodnih herojev, nekateri od teh izrazov so nam danes znani, nekateri so manj znani, potem različnih staknov, poklicev, obeh spolov, starosti, socialnega statusa in družbenega ugleda. V arhivu smo se v letu 2016 in 2017 pogovarjali o možnosti digitalizacije te velike zbirke negativov, predvsem iz razloga, da bi postala dostopna uporabnikom, kajti v svoji prvotni obliki, v obliki negativov na filmu je bila skoraj da neuporabna. In seveda tudi zato smo se za digitalizacijo odločili, da bi omogočili boljšo hrambo, dolgotrajnejšo hrambo. Pri tem smo se srečali tudi z neko terminološko zagato, namreč v Sloveniji pojem digitalizacija označuje dve stvari, ki jih v angleško govorečem svetu različno imenujejo: digitalizacija in digitizacija. Prvo pomeni, kot lahko vidite, preoblikovanje, sprejemanje, uvajanje digitalnih tehnologij v poslovanje. Druga, digitizacija, je pa ožja in pomeni samo prenos oziroma zajem česa, kar je nastalo v analogni fizični obliki v digitalno. Ampak slovar slovenskega knjižnega jezika, kot rečeno, pri nas oba pojma združuje. Torej, za ta projekt je bila izbrana skupina 3 koordinatorja, skrbnika zbirke in informatika. Seveda smo se pred začetkom dela morali nasloniti na tisto, kar postavlja neke pravne norme za to vrstno delo. Določiti smo morali nabor identifikacijskih, vsebinskih in tehničnih metapodatkov, izvesti analizo, kakšno je stanje gradiva, kolikšna je njegova količina, izvesti testno digitalizacijo z našim domačim optičnim bralnikom. Ko se je ta pokazal za nekoristnega, smo potem izvedli postopek nabave novega bralnika in seveda se lotili digitalizacije. Takšnega projekta se v zgodovinskem arhivu v Celju še nismo lotili, je bil do takrat največji. Torej, najprej
smo pogledali, kakšno je stanje gradiva. Pokazalo se je, da gre za tip, za negative posnetkov na črno-belih 35-mm filmih. Ocenili smo, ker je bilo zelo težko šteti zaradi same lepljivosti gradiva in tudi zaradi različnih količin narezanih trakov v posameznih mapicah, da je gradiva nekje med 10 in 12 tisoč posnetki. Ugotavljali smo ohranjenost, ki se je pokazala glede na to, da je bilo gradivo ohranjeno več desetletij pri sobni temperaturi pri imetniku, pa potem še deloma v našem arhivu, dokler nismo dobili klimatiziranega prostora, da je bila ohranjena še kar dobra. Le del gradiva je postal že lepljiv zaradi razpadanja tehnične opreme, se pravi prozornih mapic, v katerih so bili negativi hranjeni. Del je bil pa hranjen še v plastičnih tulcih, vendar zelo majhen delež. Potem smo določili minimalne osnovne parametre, ki bi jih moral dosegati bralnik, ločljivost, potem vsebinsko lestvico in določili, da bo izhodni format TIFF. Testno digitalizacijo z obstoječim optičnim bralnikom smo izvedli, vendar smo ugotovili, da bi to zahtevalo prevelik čas. Kot okvirni čas za izvedbo smo si zadali 1 do 2 leti. In potem smo seveda nabavili nov tiskalnik, pardon, bralnik. Ta je vseboval 8 nosilnikov filma za različne formate. Mi smo seveda, kot rečeno, uporabljali nosilnik za negativ 35 mm, na katerega se je dal ustaviti 18 posnetkov in smo dosegli veliko krajši čas. Kot vidite spodaj, smo za 18 posnetkov je bilo porabljenih 45 minut, tako da smo po izračunih prišli na številko 100 dni, ki bi jih porabili za digitalizacijo, namesto 700 prej v okviru našega starega optičnega bralnika. Tu gre seveda samo za čas skeniranja, ne še za spremne dejavnosti pred in ali pa po skeniranju. Pred začetkom digitalizacije smo definirali osnovne korake delovnega procesa, pripravo negativov na digitalizacijo, optično branje, kontrolo, obdelavo končno in shranjevanje digitizatov in njihove pretvorbo za predogled ter popisovanje samo. Priprava gradiva za digitalizacijo je bila včasih naporna, ker so se srajčke, v katerih so bili negativi, sprijemale. Treba je bilo včasih filmske trakove dobesedno izrezati iz njih. Tudi tisti negativ v plastičnih culcih so hoteli pokazati svoj karakter kot kakšen nogometaš in so vztrajali v svoji zviti obliki, kar je precej oteževalo njihovo ustavljanje v te nosilce. Problem teh lepljivih map in seveda posledično lepljivih negativov smo rešili s posvetovanjem s Centrom za restavriranje in konzerviranje pri ASU, kjer so nam svetovali, naj uporabimo 96-odstotni alkohol in naj z njim počistimo negative. To se je pokazalo kot dobra rešitev. Mehansko nismo poškodovali negativov, smo jih pa lepo očistili. Imeli smo torej nov optični bralnik s takšno nastavitvijo, takšno programsko opremo, kot smo si jo v začetku zastavili, torej s 4800 DPI, 8-bitno vsebinsko lestvico in izhodnim formatom TIFF. Po vsakem zajemu nosilnika smo opravili kontrolo, da smo preverili, če je ta ustrezala kriterijem. Če ne, smo pač morali postopek digitalizacije ponoviti. Seveda smo vsakokrat ob nastanku digitalizata dodelili signaturo, ki smo jo potem uporabljali
za popisovanje v skop arhivu. Digitalizate, ki so bili velikosti okrog, oziroma so velikosti okrog 50 megabajtov, smo shranili kot arhivsko verzijo, prav tako pa smo ustvarili JPEG z 10-odstotno kompresijo z velikosti okrog 500 kilobajtov za lažje in hitrejše pregledovanje, se pravi za kot uporabniško kopijo obe, te kopije pač pa hranimo tudi na, hranimo na našem repozitoriju. Tole sem že predpovedal. Negativi so torej, kot rečeno, popisani v Scope arhivu. Uvrščeni so v serije na podlagi oznak, ki jih je dal že ustvarjalec, znotraj serije so pa popisani vsi posamezni posnetki. Negative oziroma očiščene negative, da tako rečem, se pravi original gradiva smo postavili ali pa dali v nove prozorne mape iz poliestra, ki imajo photoactivity test. Te mape so v škatlah, ki so hranjene vodoravne v klimatiziranem prostoru. V projekt sta bila malo po začetku vključena tudi dva zaposlena preko javnih del, ki sta izvajala fizično samo digitalizacijo, potem ustvarjanje identifikacijskih in vsebinskih parametrov, tehnično sta opremljala fizično pač tisto, kar je ostalo negative, ki jih še hranimo seveda naprej v fizični obliki. Če se sam pri tem ostajem, ta dva javna delavca sta bila različne starosti in kot prednost se je pokazala starost starejšega gospoda, ki je bil letnik 60, ki je bil zelo predan delo, zagnan je in je pokazal več za svoje, zaradi svoje starosti je pokazal veliko več poznavanja Celja in je lahko seveda drugih krajev, ki jih je opisoval in je lahko ustrezno opisal te digitalizate, te negative, ki jih je digitaliziral in potem popisoval. No, delo je potekalo tako, da je skrbnik zbirke spremljal in nadzoroval delo na vsebinskem področju, na tehničnem področju pa je skrbel za nadzor informatik. Sama digitalizacija je trajala 17 mesecev in potem na koncu smo videli, da smo zajeli skoraj 15.000 podsnetkov, kar je bilo 3.000 več od, je bilo 3.000 več od prvotne ocene. S tem zaključkom digitalizacije smo dosegli velik cilj, zavarovali smo pred propadanjem veliko količino dokaj dragocenega gradiva in ga in omogočili, da ga lahko zdaj koristijo veliko pač vsi obiskovalci, ki jih to vrstno področje zanima. Na koncu bi še rad pokazal tri posnetke samo kot ilustracijo. To sta dva zadnja celjska postrežka, potem to je prikaz nekega dogodka in še en dogodek, zelo zanimiv, ker se odvija nek dogodek, ki zdaj izginja. Tu vidimo stvari, ki so danes nepredstavljive. Ne? Skratka, ta zbirka teh negativov iz fototeke Božič je pravi zaklad. Hvala za pozornost in lepo zdrav.